Ja, za enkrat bo solidno, za danes bo solidno, kajti spet sem naredil dve napake, tako da sem kar zadovoljen pol s tem. Ja, planirana je bila deseterica, ampak tudi drugi so si želeli, seveda so imeli svoje želje in so hoteli biti čim boljši, tako da če sem napredoval, sem kar zadovoljen. Strelane leže je zelo pomembno, da se ohrani stik z tisto grupo, ki je pred tabo in sem bil res previden, da zadanem vse. Dirko sem veliko drugače kot včeraj, ker sem vedel, da moram popraviti in da moram biti brezhiben. In bil sem do polovice tekme, potem pač dve napake, ampak kljub temu sem še vedno napredoval in to je dobra stvar. Zdaj, mogoče smo preveč želeli to in smo preveč govorili o tem. Mislim, da bi mogli biti bolj skromni, tako zdaj naprej bomo samo skromni in bomo samo pridno delali, pa če bo rezultat, bo to super.